pod senčnimi krošnjami in med lesenimi skulpturami vizualnega umetnika Tomaža Zarife je Mira Šemič tokrat gostila karizmatično in priljubljeno nekdanjo šefinjo državnega protokola, gospo Ksenijo Benedeti. In sem prepričan, da bomo uživali. Gospa Ksenija Benedeti, lepo prosim, če pridete na pojde. In kot se za takšno družabno srečanje spodobi, je protokol obstajal. A gostja in gostiteljica sta bili odprti tudi za spontane trenutke. Jaz sem študirala muzikologijo, ne, zato je bil to... Jedno, moj brat tudi. Ne, tudi to študirala sem jo. Moj brat tudi. Občinstvo je to sproščeno vzdušje pozdravilo in nanj ustrezno nazdravilo. Z novim izborom vin iz Lidlove vinoteke. Izjemno intimo, skriti vrt sredi mesta, mislim nekaj, kar je fenomenalno, torej premišljeno, domišljeno in kjer si seveda lahko vse sorte predstavljaš. Ker sem jaz prvič prišel v ta prostor, bila ena razstava, mislim, da je bil Erič in sem to gledal in sem izdelal, da sem v New Yorku, veš. Taka urbana scena, veš, mislim, sred, da imaš sred mesta eno tako poseben prostor, pa to je neverjetno s temi drevesi, s tem vrtom, to mislim. Inspirativno je imeti take gosta, ker Ksenija Benedeti je res velika oseba. Pa tudi naredila je ogromno za dvig naše kulture obnašanja, spoštovanja, kot je sama povedala. Medtem ko likovni umetniki slikajo z barvami na platno, slika kuhinski šef Mojmir Šiftar s hrano po krožnikih. Zato si je tudi prislužil laskavi naziv Mladi talent gastronomskega vodnika Gomiju Slovenija. Sem tudi jaz sam umetnik po duši, kar se pač tudi odraža na drugih, ne na platnu, ne v kipih, ampak v hrani. Občudujem vsako umetnost, no, in se znam tudi povezati z njo in me tudi navdušuje in sploh, če je toliko ljudi, ki to cenijo ali pa ustvarjajo ne na mestu, je še toliko lepše. Umetnosti so se tudi tokrat prepletale in pretakale in gospa Mira jih je natočila ter opisala na svoj nadvse poetičen način. No, poglejte to rumeno sadje, jabolko, hruška, mogoče malo rumene slive, veliko poljskega cvetja, rumenega cvetja, malo akacije. Ko se likovni umetnosti, vinu in poeziji pridruži še glasba, je večer popoln. Ma l'amore no, l'amore mo non può disperdersi nel vento con le rose. Zelo se počutim kozmopolitansko zdaj tlele, mislim res. Ne glede na to mi je, moram reči, všeč, da se nekako realizira ta ideja o združevanju različnih področij umetnosti. Ne govorimo, ne, vino je tisto, ki zelo združuje, ne, pa, ampak tukaj noter so pomembni glasbeniki, literarni ustvarjalci, ne, likovniki. In jaz upam, da bo tega še veliko več. Ne. Pa to je hrana za dušo. Brez tega duša strada. Mislim, meni že itak od malega to pomeni. Moja mama je tudi slikala, moj oče je slikal. Jaz sem se itak ukvarjala z vsemi možnimi zvrstmi. Tako da to mene tako osvežuje. No. Ampak zmerno uživanje vina je samo koristno. In jaz bi zagovarjala francosko tezo, da vino je hrana. Solo per te.